नमस्ते। Najpomembnejše stvari v življenju niso stvari. Lahko si kupimo kakršenkoli avto, naredimo kakršnokoli hišo, jo opremimo z izbranim pohištvom, si kupimo računalnik, telefon, vse nas po določenem času začne dolgočasiti, potrebujemo nove izzive, imamo potrebo, da to zadevo nadgradimo oziroma da kupimo nekaj novega. Stvari niso tiste, ki nas bodo res v popolnosti zadovoljile. Nekateri ljudje postanejo obsedeni s svojim telesom, s telesnimi vajami, s svojim obrazom. Ves čas delajo samo na tem, da si krepijo telo, da postanejo vedno bolj izoblikovani. Ampak po določenem času, na starost, začne telo vseeno propadati, začne se spreminjati, ne glede na to, kaj vložimo vanga. Kaj je torej tisto, kar je v življenju res pomembno, kar nas lahko resnično zadovolji. V današnji vdaji se bomo naučili Nadi Shodhanam Pranayamo. To je tehnika čiščenja nadijev oziroma energetskih poti v našem telesu. Ta tehnika pomaga, da čim bolj spodbudimo, hkrati pa umirimo naš živčni sistem. Za začetek najprej preverimo, če so naše nosnice odprte. Zapremo desno in poskusimo levo nosnico. Vdih in izdih. Če je prehodna, poskusimo še z drugo. Zapremo levo in skozi desno vdihnemo in izdihnemo. Če ugotovimo, da sta obe nosnici prehodni, začnemo s to levajo, če pa ne, pa najprej odpremo obe nosnici in to bomo sedaj naredili za suki. Vdihnemo in se z izdihom zasučemo čim bolj v levo, se z vdihom vrnemo na sredino in gremo z izdihom čim bolj v desno. Še enkrat, vdih, izdih nazaj za suk. Vdih na sredini, izdih nazaj za suk. Preverimo nosnici. Torej smo pripravljeni na to dihalno tehniko. Pripravimo si palec, kazalec in sredinec. S palcem bomo zaprli desno nosnico, s kazalcem in sredincem pa levo nosnico. Vdihnemo skozi obe nosnici, zapremo desno in izdihnemo skozi levo, vdihnemo skozi levo, zamenjamo, zapremo levo, izdihnemo skozi desno, vdihnemo skozi desno. Spet zapremo, izdihnemo skozi levo, vdihnemo skozi levo, zapremo, izdihnemo skozi desno, vdihnemo skozi desno in ponovno zapremo. Tako da na vsaki nosnici naredimo izdih ter vdih, zapremo, zamenjamo in potem na drugi nosnici izdih, vdih. Pozorni smo na svojo držo, ki mora biti pokončna, prsni koš odprt, ramena rahlo nazaj in pri vdihu uporabljamo svojo trebušno prepono, torej pri vdihu se trebuh dvigne, pri izdihu se trebuh spusti. Pa sedaj poskusimo skupaj. Vdihnemo skozi obe nosnici, zapremo desno, izdih skozi levo, vdih skozi levo. Zamenjamo. Izdih skozi desno, vdih skozi desno. In to trikrat ponovimo na vsaki strani.
počasi zaključimo, spustimo roke. Oči naj bojo še zaprte in samo spremljamo dogajanje v svojem telesu. Spremljamo, kako je ta vaja vplivala na nas. Lahko ponovimo 10-krat na vsaki nosnici za začetek, bo čisto dovolj. In opazujmo, kako nam ta vaja pomaga. Tokratno vadbo začenjamo v položaju malasane. Če v tem položaju ne morete stopiti oziroma stati na celotnih stopalih, recimo da stojite na prstih, si lahko podložite pete z kakšnim podložkom oziroma s kakšno blazino. Drugače pa, ker začnemo v tem položaju, zapremo oči in se osredotočimo na dihanje. Pri vdihu se trebuh dvigne, pri izdihu se trebuh spusti. Občutimo celotno telo od glave navzdol do peta. Posebej se osredotočimo na kolke, ki jih mogoče najbolj občutimo. In sedaj z vdihom dvignemo glavo navzgor. In z izdihom spustimo glavo navzdol. Ponovimo še 3-krat. Vdih. Izdih. Se vrnemo na sredino. To je ena izmed vaj, pri katerih zelo krepimo naše medenično dno. Mišice v tem predelu in sedaj z vdihom ostanemo na tem mestu, z izdihom pa zasučemo glavo v levo. Se z vdihom vrnemo na sredino, z izdihom glava čim bolj v desno, sledi naj tudi pogled. Izdih, vdih, izdih. Še zadnjič, vdih, pogled nazaj, vdih, pogled na drugo stran. Se vrnemo na sredino, vdihnemo in z izdihom potisnemo kolena skupaj, roke grejo navzdol, glavo spustimo čim bolj navzdol. Vdih, obraten gib, kolena čim bolj narazen, s komolci jih potiskamo navzven, glava gre navzgor, roke spustimo. Izdih, roke dvignemo, glava navzdol, kolena skupaj. Še 2-krat ponovimo. In počasi zaključimo, se usedemo v Vajrasano, zapremo oči in ostanemo v tem položaju nekaj trenutkov, da se sprostijo predeli kolkov, ramen, mogoče zgornjega dela hrbta, pač kjerkoli občutimo kakršnokoli napetost. Dihanje je s trebuhom, pri vdihu se trebuh dvigne ter pri izdihu se trebuh spusti. Sedaj položimo levo roko na blazino, z vdihom dvignemo desno roko pokrčeno za seboj v levo, pogled gre navzgor. Potiskamo roko čim bolj za seboj navzdol, da občutimo predel rame, predel pod pazduhe. Naredimo 3 vdihe, 3 izdihe. Se vrnemo na sredino in ponovimo še na drugi strani. Desna roka gre v tla, pokrčena levo roko pa spustimo čim bolj
desno, pogled gre navzgor. Dihamo. Se vrnemo na sredino. Si spet vzamemo trenutek. Spremljamo občutke. Spremljamo dogajanje. Če se pojavi kakršenkoli krč, ne nadaljujemo, ampak si vzamemo čas, ga zmasiramo. Pa se sedaj dvignemo na kolena. Iztegnemo levo nogo. Desno roko gremo zadaj in se dotaknemo leve rame. Vdihnemo in se z izdihom spustimo z levo roko navzdol. Pogled gre navzgor. Čim bolj odpremo predel pod pazduhe, občutimo napetost v tem predelu medenice in ledvenega predela. Se z vdihom dvignemo in ponovimo še na drugi strani. Sedaj iztegnemo desno nogo, leva roka gre zadaj na desno ramo. Vdihnemo in se z izdihom spustimo po desni nogi navzdol, pogled gre navzgor. Levi komolec poskuša čim bolj gledati proti stropu. Se vrnemo nazaj na sredino. Zapremo oči, dihamo. In počivamo. Nadaljujemo na vseh štirih. Spodvijemo prste na nogah in se dvignemo v položaj strešice Adho Mukha Svanasana. Stopala so v širini kolkov. In tudi dlani so v širini kolkov, prsti so široko narazen. Nekaj trenutkov ostanemo v tem položaju, občutimo, kaj se dogaja z nami. Pa sedaj prenesemo težo telesa naprej, na obe roki. Gremo v položaj deske. Tudi tukaj ostanemo par trenutkov. Pa sedaj počasi pokrčimo komolce proti sebi in se spustimo navzdol. Spodvijemo prste na nogah. Se s pomočjo rok, komolci so ob telesu, dvignemo navzgor, pogledamo navzgor, spodvijemo prste na nogah in se s pokrčenimi nogami dvignemo v položaj strešice. Spet par trenutkov ostanemo v tem položaju. Prenesemo težo naprej. Na roke, istočasno pa tudi na noge. Pokrčimo komolce, se spustimo navzdol, sprostimo prste na noga, se z vdihom dvignemo navzgor, pogled navzgor. Spodvijemo prste in nazaj v strešico. In sedaj bomo tole vadbo ponovili malo bolj dinamično, teža na roke, se spustimo navzdol. Dvignemo v kobro, pogled navzgor. Strešica, roke, navzdol. Kobra, pogled navzgor. Strešica, deska, kobra. Pa še zadnjič, strešica, deska, chaturanga.
kobra. Gremo v položaj otroka. In pri položaju otroka lahko imamo roke spredaj, roke ob telesu. Lahko položimo obe roki pod glavo oziroma damo pesti pod čelo. Poiščemo si položaj, kjer se dobro počutimo, kjer se lahko prijetno sprostimo. Ves čas dihamo in tukaj spet malo bolj intenzivno občutimo svoj trebuh, gibanje trebuha. In ostanemo v položaju, dokler nam ustreza. Trikonasano oziroma položaj trikotnika uporabljamo pri bolečinah v križu, pri bolečinah v predelu pljuč, torej pri bronhitisu, astmi in pri vseh težavah v našem želočnem področju, torej črevesje, vranica, jetra. In kadarkoli imamo v tem predelu težave, nam ta asana lahko zelo koristi. Istočasno pa zelo stimulira delovanje ledvic, pomaga, če imamo težave s spolnimi žlezami, zelo intenzivno razteguje zadnje stegenske mišice ter krepi noge, kolena in gležnje. Pa kar začnimo. Z levo nogo gremo naprej, v širok razkorak. Leva noga gleda naprej, desna noga gleda rahlo navznoter, razkorak pa naredimo kar precej globok. Z vdihom dvignemo obe roki v zrak in se začnemo z izdihom podaljševati v levo, zgornji del telesa čim bolj podaljšamo v levo, ter se potem spustimo z levo roko navzdol, desna roka gre navzgor in tudi pogled gre navzgor. Naredimo nekaj globokih vdihov in preverimo, če se počutimo udobno. Čisto mogoče je, da ne boste prišli čisto do tal, lahko pridete do meč oziroma do predela gležnjev, pač poiščite položaj, kjer se počutite najbolj optimalno. Če se slučajno pojavijo težave v koleno, lahko tudi rahlo pokrčimo koleno. Ostanemo v položaju 5 vdihov in 5 izdihov. Poskusimo mogoče še malo odpreti desno ramo, potisniti desno lopatico rahlo nazaj. Roka lahko gre tudi še malo bolj nazaj, če je prostor. In počasi zaključimo položaj, pokrčimo sprednjo levo nogo, se dvignemo navzgor, gremo stopali skupaj, zapremo oči in preverimo, kako se počutimo. Opazujemo levo stran telesa, desno stran telesa, razliko v teh dveh predelih. Dihamo. In ostanemo v tem položaju, dokler se ne umiri naše dihanje, dokler se ne umiri naš srčni utrip. Pa ponovimo še na drugi strani. Gremo v širok razkorak. Desno stopalo obrnemo navzven, levo stopalo gleda rahlo navznoter. Z vdihom dvignemo obe roki v zrak in se začnemo podaljševati v desno. Pa se samo spustimo navzdol z desno roko, leva roka gre navzgor, pogled gre navzgor. In tudi v tem primeru preverimo, če je to mogoče malo pretiran položaj, lahko desna roka ostane tudi na kolenih, na mečih oziroma na gležnju. In tudi, če je bolečina v koleno, desno koleno rahlo pokrčimo. Ostanemo v položaju 5 vdihov in izdihov. In prav tako uporabljamo polno dihanje, pri vdihu se trebuh dvigne, pri izdihu se trebuh spusti.
In počasi pokrčimo desno koleno ter se dvignemo navzgor. Stopala v širini kolkov, zapremo oči. Dihamo in ostanemo v tem položaju, dokler se ne umiri vse v našem telesu. In že smo pri sproščanju ter meditaciji. Lahko se usedemo, lahko se uležemo. Izberite si položaj, ki vam pač trenutno najbolj ustreza. V vsakem primeru pa zapremo oči in se osredotočimo na svoje dihanje. Pri vdihu se trebuh dvigne, pri izdihu se trebuh spusti. Počasi dihamo in dovolimo, da se izdih počasi podaljšuje. Pozorni smo na lego svoje hrbtenice, če sedimo. Tokrat se bomo malo bolj osredotočili na svoje strahove oziroma na predel ledvic. Osredotočimo se na ta predel, občutimo dogajanje v njem in začnimo ledvice napolnjevati s temno modro svetlobo. Čutimo, kako se polnijo in kako iz njih izginjajo vsi naši strahovi. Temnomodra barva pa nas napolnjuje z mirnostjo, spontanostjo, preprostostjo. Počasi dihajmo in ves čas imejmo pozornost na ledvicah, ki so povezane tudi z našimi kostmi, lasmi, ušesi, koleni. Pa dovolimo sedaj, da ta temnomodra barva napolni tudi naš celotni trebuh. Vse organe v trebušnem predelu in v predelu pleksusa. Samo občutimo to polnjenje in občutimo ta občutek varnosti, ki se rojeva v nas. Spustimo to barvo še navzdol v medenico. Občutimo polnjenje. Občutimo tudi naše spolne organe, ki se napolnijo s temno modro barvo. Spustimo to barvo navzdol po obeh nogah, stegnih, kolenih, mečih, gležnjih in nazadnje še stopalih. Tudi zgoraj. Napolnimo ves predel pljuč, napolnimo obe rami, obe roki do prstov navzdol. Spustimo temno modro barvo v predel grla in vratu. In nazadnje napolnimo še celotno vsebino glave s temno modro barvo. Opazujmo se sedaj
spremljamo občutke, ki se rojevajo v nas. Posebej bodimo pozorni na občutek varnosti, ki nam ga ta barva daje. Občutek podpore, ki jo imamo sami v sebi. Pa dovolimo tej barvi, da sedaj prestopi tudi meje našega telesa, gre v auro in jo napolni. Še vedno samo opazujemo dogajanje. Ves čas dihamo. Pa se počasi spet zavejmo svojega telesa. Občutimo dele telesa, ki se dotikajo tal. Zasučimo glavo v levo in v desno. Dvignimo ramena k ušesom. Spustimo. Zasučimo zapestja. Preverimo, če je barva še tukaj in če je še, jo počasi razgradimo in dovolimo, da ostane samo v tistih predelih, ki potrebujejo njeno podporo. Ter ko smo pripravljeni, počasi odpremo oči. V tokratni vdaji smo se naučili položaj trikotnika, trikonasano ter nadi šodanan pranajamo, tehniko čiščenja nadijev. V naslednji vdaji bomo poskusili mudre, to so posebni položaji rok, ter položaj kobre, bhujangasano. Če pa se vrnemo še enkrat na začetek. Ugotovili smo, da nas materialne stvari ne morejo resnično zadovoljiti oziroma da nas lahko zadovolijo samo začasno. Kaj pa so torej tiste zadeve, ki nas lahko resnično in globoko zadovolijo? To so iskreni pogovori, to je smeh otrok, to je pomoč nekomu, ki resnično potrebuje pomoč. To je delo, pri katerem lahko uporabimo vse svoje potenciale. In to je tudi zavedanje, da se nam vse, kar naredimo, vrne. Dajmo se potruditi in delajmo dobro. Namaste.